aquela esposa que uma drop só. Na, Né? sama ainda. Sama ainda, Ya, questa lì? ya. Aha, questa, questa. Ma questa sono, questa signa è dietro, Ya. o mamma è blonda, Ya. Ya, questa sono, ma questa non sono questa. Na. Non sono questa, non sono questa grisina, come si chiama. Che sono due zrughere, perché se ne spongono per noce. Dai. No? Dai. Ne spongono se noce, guarda. Mi Na. sono preparato, però se ne fa guarda qua, tutto ciò vuol dire. Du. Non passano perché passi qua. Du. Du ne vem pa i Passi centri. qua, passi qua, tutto vuol dire. Passi qua, tutto vuol dire. Non è un centro segreto. No. Da dove se mi govorio të kret, se mi vo shenke në redu. Ka që një hatë të kërë e atë? Kje o zadi? Dhe pari hishën. Së të më zadi jesë në smojnë. Që? Kam o zadi, kam o zadi, dhe ju. Këta e se zhjim, është një të gërë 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 të Okej, okay. Kada robi? E kule je, rejka. Gdje se kajem ti uđa, gdje se? Prosim? Gdje se kajem ti uđa? Gdje se kajem ti uđa? M ki uđa, gdje se kajem ti uđa? Ti po slovensku ti. Okej, okay, pomogu ja i na sebe, hrvatskom da je. Slovensku govori, kaj ne robi? Evo, ovako je. Masko da je gori. To je vaš sin, tako? Masko da je gori. Okej. Povej za kaj si gori? To je vaš sin ovdje, tako? Povej za kaj si gori? Pito, samo htio sam da ga pitam, jer je on mnogo imao da mnogo je htio da mi kaže, kad sam ja bio zdrobiran ovdje. A ja vas Kje znam, ovdje? Kje ovdje? ja vas osobice znam, Kje ovdje? vas, vašu ženu. Kje ovdje? Alo? Ovdje, ovdje kad su me priveli. On nije postaje policije, kaj govoriš ti? Izvinite? Kaj govoriš ti? Kje ste priveli? Za vašu kuću, za vašom kućom. A bio sam ovdje i kod vas. A kdo si ti? Boštjana Osa. Daj ruke iz džepova van, da se pogovaraš s gospodom. Pa dobro, mogu je. Pa vej za kaj si gledo. Pa vej za kaj si gledo. Ne znam, ja sam ga samo htio ono, da ga pitam šta mi htio da mi kaže, kako mi je grozio već ovdje. Daj! Kje je to? Ti si nam grozio, kje sam bio zrobio. Alo, alo, pa vej kje je to? Znaš šta si sada radio? Kje je to? Pa vej kje je to? Znaš šta si me zgrabio si me sada? Pa vej kje je to? Fizički si sada. Pa vej kje je to? Smiri se. Smiri se. Pa kdo si ti išao? Prvo se smiri. Daj masku gori. Vidiš da si me fizički... Masku daj gori! Vidiš da si me fizični, da si me dotaknuo. Nemoj da me ovo, nemoj da me dotaknuo. Što je tačno? Nemam pojma. Ali ja vas znam, vi nemate, ti s njim skupaj, vi nemate, ne, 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 vi nemate pojma, ali ja vas znam lično, znam vašu ženu, znam vas, znaš kako se, znam kako se došli vamo, sve znam. Smi ti? Alo, Boštjan Alcic sam ja. Morim vas, ono, jedan metar i pol mislim. Pipec ran dvorišta će mi isto što reći. Od kje si ti? Ti normalan čovjek? Dobar, ja sam normalan. Ti samo ste mahli, pa ne sam. Pove ti meni, kaj govoriš ti, alo? Kaj hoćeš ti? Pa vidi da si fizičan postao. Pove kaj hoćeš? Pa šta me rineš, šta me napadaš? Pove kaj hoćeš? Htio sam da ga pitam, šta je htio da kaže. Pa nemaš ništa da kažeš, tako? Alo, ti normalan? Ja sam normalan. Ne, nisi, ne. Ti si zdaj zdrogiran, kako te vidim. Ja sam normalan. Ma ne voži bio dolgo samo, na Samo uprašam te. Levonke, ga mu kangra zdaj! Kaj boš na redu? Ej, pomaka se, vi. Ne, jesu to. Ne, jesu to. Jesu to. Ne, ne, jesu to. Jesu to. Jesu to. Ne, ne voziš. Jesu to. Ne voziš. Što sećam? Samo na zašto. Samo na zašto. Ne vozi šuti, jasno model. Ne boš, okej? Ne boš. Ne boš. Ne bošlo! Ne bošlo! Ne bošlo! Ne bošlo! Pozvite policiju, ne bošlo! Napadu mi je! Ne, ne, ne bošlo! Napadu mi je! Napadu mi je! Evo, policija čula majdu išće! Ko se ga je najebao ko prasit! Ti si pošao na majdu išće! Napadu se me, gospod, držite me, spustite me! Se ne da, ne, imaš ti sreće da te držim ja! Gospod, prosim, spustite me! Imaš sreće da te držim! Gospod, prosim, spustite me!
Gdje je stari par je? Gospod, spustaj me, prosim. Alo. Daj, ti za me. Povej, za kaj si pošao? Kdo te poslao? Gospod, spustaj me, prosim. Kaj hoćeš ti? Si pozvao li? Je, je. Aleš. Dej. Ama lako, ako ja, lako mi je. Gdjeđo, mir se. Ne, Aleš, ti se mafino. Ne, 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 ne. Ovo! Ne, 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 ne. Pusti ga da ja poču, ne, ne. Kaj hoćeš tiku? Udaru si me! Ej, hej! Ej! Svaka, ti to što hvala. Ej, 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 ej! Ej, ej, ej! Ej! E, tako. Ej, ej! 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 Se sam na padu. Pisao sam se na padu. Nije res, ti si na pomoć! Nije sam uprašao, sam prišao gospoda, ker je s psom bio tam. Kaj je hvatu meni povedat? To je vse, ker je. Za hišo vzali. Na pomoć! Jaz nisem šel noter, tudi na vašo posest nisem šel. Si. Spustite me. Spustite me. Pustite me. Pustite me. Spustite me, sem rekel. Napadl ste me. Čisto što ste me napadl. Ja, ja, na tvojem delu, na tvojem drugiču. Vidiš da ste me napadu! Na pomoć! Na pomoć! Ne der se! Na pomoć! Tiho, moć, sve mu policija pošla zdaj! Na pomoć! Ne upit. Na pomoć! Na pomoć! Spustaj me, gospod. Takoj, takoj. Jaz se tukaj ne bom šel. Prosim, pokliče policijo. Zdaj bo pošla zdaj takoj. Gospod, poškodovancem. Poškodbe imam. Napadl ste me, udaril ste me, spustil me. Gospod, spustil me. Gospod, daj roko gor malo sem. Spustil me, prosim vas. Spustil me. Spustil me, prosim. Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! Vrati pa se zvala! No, pa je pošvilkaj! Spustaj me! Ah!
Mirce. Prosimo samo! Mirce. Na pomoć! Mirce. Na pomoć! Ubijaju me na pomoć! To, to. Dobro, zdaj za roko drvi, da ti to. Zdaj bo jih prišli prce. Da drvi za roko? Kaj imaš ono? Moje očala ste mi zdrobil. Kaj imaš ono? Kje so moje očala? Kaj imaš ono, drogo, ne? Jaz nobene droge nimam. Kaj ono? Kakšna droga, kje je droga? Kakšna droga? Roku daj mu zav drogu. Na pomoč! Na pomoč! Ne, bom ti zdaj. A, ne hita me! Bom ti zdaj udario. Ne hita me! Ne hita me, da šit! Brini on me! Na pomoč! Na pomoč! Na pomoč! Je policija! Na pomoč! Na pomoč! Samo pridite. Na pomoč! Na pomoč! Evo, prišla je pomoč, ja? Prosim, moja očala. Vaš očala, dobro, vaš. Očala so na tleh, morda zdrobljena. Sploh ne vemo kaj. Dobro večer. Prosim, napaden sem bil tukaj fizično. Nekje so moje očale, Boštjana Osec sem iz Krke ena. Na fizično so me napadli. Kaj se bo prišel, gospod Osec? Prosim? Razposlimo. Razposlimo. Nehajte me dušit. Razposlimo. Osec, se bote uveril. Dušijo me, gospod. Razpustim. Minuto še počakajte, ko se ga pomate. Dušijo me. Povejte, če ga spustim, prosim. Prosim. Ja to nisem doživel v stvari. Postopek se snema. Ta trenutek se začne snemati. Prav je. Prosim, če se posamete. Ali ga spustim? Lahko ga spustite. Evo. Umirite se. Obrnite se. Evo. Stavte. Gospod, dušijo so me. Vredo je. Prizmeno sate, opozarjam vas, da ne boste po nepotrebnem s kakimi nepredvidljivimi gibi se tukaj obnašali. Zdaj kakšnimi gibi se nisem obnašal, napadil se me. Ja vas opozarjam, no. Počasi sedaj, ko še kolega... Dušil sem. Gledajte, poslušajte me, no. Ko bo še kolega prišel, se boste ustali, se boste obrnili, da bomo pravili varnostni pregled. V nadaljevanju boste pa povedali, za kaj se je šlo, vredo? To je, ni problema, to lahko dal dan to zadevo. Vredo, dajte prav, ja. Lahko pogledate, da imam, da tako nekaj. To je pa problemem. Vredo je, dajte se obrniti okol. Klemate kaj nam? Telefon. Desni česem nas jaz nimam. Popolnoma ničesem bilo na sve. Gledaj, roke dejte sem. Prdaj, roke sjaj, nazaj stopte, nazaj, nazaj. Zumam. Nazaj stopte. Prostite se, da bote mehki. Nisem se operam, gospod, vse delam tako, kako... Pa, nobene potrebe nikam. Imate kje kak predmet? Ničesem nima. Absolutno ničesem, dva telefona imam na sve, prego se delam. Ničesem drugega nimam. Ali se tukaj ste prišel tle? Dobre. Nije česo, na kaj ste prišli? To je njegova, ja. To je moja lastnina, to je moja torba, očala so mi zbil, napadli so me. Nič. To je... Kaj je razlog, če se bi tukaj nahajali? Pač ja razumem, da tukaj je pač platina od teh gospodov. Poslušajte, maska, to je vaša maska. To je moja maska, da poberem. Kar poberte, ja. Dajte jo gor. Nastaknite jo. Poglejte. Ime mi je Boštjan Osec. Ja. Za hišo, ko sem šel, oziroma gospod, lasnik, lasnica so mi znali iz primera MT Ultra. Tukaj je bil primer MT Ultra. Thank you.
In se pač tako zgodilo, da so bili tukaj izjemno nasilni, ki bi manjali te hiše. Ja, kaj ste bi prišel? Kako ste prišli konkretno danes? Konkretno, ko sem šel tukaj vzadi za hišo, je gospod dva psa imel, katera je spustil, da so letela proti ograji, proti meni. In mi je spomnil, kaj se je dogajalo tukaj z mano med MPO-to. Ja, zakaj ste prišel danes sem? Zakaj? Sredotočimo se na današnji dogodek. Kaj ste vi tukaj delali? Na današnji dogodek. Gostilna je zaprta, to več ni javni prostor. Nisem pa šel v gostilno, gospod, jaz sem stal tukaj na javni površini. Ja, in? Bil sem tukaj od zunaj, oni so me zgrabili in so me potegnili noter. Napadli so me. Kam noter? In so me noter v tole... V to, zdaj smo pod vašem pod streškom tukaj. Jaz tukaj nisem bil, jaz sem stal tam, kjer je steber, tam, kjer je avtomobil, kjer je parkirplac. To je... To se imenuje... Ja, pa zakaj ste prišel tukaj zdaj? Gospoda sem hotel vprašal, če mi je hotel kje povedal s tem. Ker je tiste pse na mene spustil. To je bilo popolnoma kdaj, vse. Kdaj je pse spustil? Kdaj? Predhodno sem šel z... Kdaj? Letos? Lansko leto? Kdaj je pse spustil? To je bilo zdaj, ta večer. Predhodno. Kdaj je spustil? Moda pred petimi minutami, predno so me napadil tukaj. Ja, pa ga vi poznate tega gospoda? Poznam. Od kdaj? Poznam ga... Od leta 95, 96, 97. Kaj ste imeli kakšen biznis skupaj? Gospod poznam. Gospa je bila tukaj vlastnica. Gospod pa mislim, da je tukaj prišel, potem mi se je najel nekaj. In potem se je z njo poročil in tudi tukaj ostal. Tako da jih poznam, tako da se jih spomnim. Na vedeš, tako da poznate. No, tako. Ja. Kakšne pse pa je spustil? To je ena stvar. Kakšne pse je spustil? To sta bila dva psa, to je bil... Morda je bil nekakšen Rottweiler, morda kaj tazga je bilo, pa en tak... Vida samo. Ne vem, kako se mu reče, tak... To ima tudi tak gobček, no. Velika psa, kaj? Ja, vredo. Velika psa, no, tako velika psa, sem jaz sem prijatelj psov. In sem odšel naprej, pač tega nisem, potem sem se pa spomnil, kaj se tukaj pri tej domačiji dejansko dogajalo. Danes. Tako, danes. In potem sem tukaj nazaj prišel in sem potem hotel vprašati, ker... Gospod mlajši... Ja, pa ste vprašal, niste vprašal? Vprašal sem ga. Koga? To je gospod v rdeči jakni. Ja. In vprašal sem ga, kaj je hotel. S tem mislim, ali me upozoriti, na kaj se je tukaj dogajalo, kaj je bilo in tako naprej. Na kar je prišel oče? Pa čakaj, meni je bilo če jasno. Kje to govorite? Gospod Gedža je prišel in me je zgrabil tukaj. Prvo mi je zgrabil na hrtnik, sem rekel, prosim... Mi ste njemu grozijo, kome? Takole me je zgrabil na hrtnik, sem imel gor, tako me je zagrabil tukaj, sem rekel, prosim, spusti me. Lejte, če bi on psa spustil Rottweilerja, kaj bi vas ne bi ogriznil Rottweiler? Če bi vas spustil... Sta bila noter v ograji, tu je res, noter sta bila... Mi nemamo vse, kaj govoriš ti? Ja, poslušte, več ni. Zdaj mi pravi, da jih je spustil, zdaj da jih ni spustil, sem v ograji. Spustil jih je k ograji. K ograji sta pritekla Pa mi bo kao graj s tobarno pritegla, začela s tobarno, tisto graj pa precej nizka, veste. Tako graj bo lahko morda celo prestočil. Ne nemo tilen tukaj sam, no? Če ste vi rekel, da ste ljubitelj psov? Jaz, vejte, jaz sem men, jaz upam, da meni je bratnik vrten z vam, jaz bomo čisto tako povedal. Ker to sta me tako, tako sta me napadla. Tukaj sem se skoraj do tega avtomobila, sem se nazaj prevlekel, pa sem me nazaj noter. Da prekinemo to. To ni v redu. Nekonstruktivno debato. Sem bil fizično napad. Glede na to, kako pojavljate, bodi stakl, da bomo še pomočali kakoli. Ne, imamo tam v tretji bajti. Zaenkrat te ne potrebujem, ampak če bom pa začutil, da mi zvonim, da bom pa si povedal, da se bom pri vas odglasil. Kaj ste vam naredili? Želel bi nekakšen zapisnik policijski. Ne bote vi tukaj nič pogojevali. Najprej, kaj bomo naredili, je to, da se bomo iz te točke omaknili. Ne eno neutralno točko. Bomo opravili še enkrat nek konkreten pogovor, da bomo še enkrat povedali, kaj in zakaj se šlo, kateri in vaše izjave so vsake. Razumem. Nasprotujoče si, no. Malenkost govorite tako, malenkost drugače. V redu? Vi bote stopili z mano, jaz bom za razgovor z vami upravil. Dobro. Gospod, brez očas. Ena kot kolega, drugi bo pa upravil se s temi, gospod, da bomo tako videli, zakaj se tukaj gre. Gospod, brez očas, če smem predlagati. Očala sem izbil nekam na tla, tukaj ne vem, kje so. A kdo te kaj zbil, kaj govorim? Morda so zločala zdrobljena, jaz ne vem, kaj je. Če je bilo nastala? Kaka očala? Zdaj je krivo ali sončna očala? Takšna kot očala za vid.
navadna očala za vid. Su precej draga očala. Prvič u življenju vidim gospoda. Aha, no vidite, vidite kako je. Berte svoje stvari. Ovo je pa. O, dejmo. Moram da to da sam količina. Verjamem. To je to tvoje. Vesta. Se zahvala za vaš prihod. Se pravi, da so očala tukaj. Gospod je trdil, da očala ni bilo. Vidite očala tukaj, če imajo očala. Ej, ne komuniciraj z njim, da se skupi tja in bo tam in gore. Kot sem rekel, skupi zvano. Upam, da niso zlomeni. Ja bo te na svetlobi pogledal, ne? Tle zdaj ne gre, ne? Kaj teba, kaj pravite, a? Skupi zvano. Zdaj začer sem se potem glasil. Pred današnjem dnem. Pred današnjem dnem. Lejte. Zdaj, omakljate se odmizite. Mene so tukaj... Jaz sem bil v Ameriki. Iz Amerike sem bil tukaj pripeljan. Od leta 1995. Tam do leta 2006. Na to kasa sem naredil tukaj pripeljali, redno, to je bila redna stvar. Bomo začeli drugače. Prosim, vi ste me vprašali pred današnjim dnem. Ja, dajte mi izročiti en vaš dokument. No. Jaz malo prvi roga tece. Musim pokazati osebi, ki je on pravi. Pa? On ima... To se je doma razvajalo, to je. Če je imel... Gospod Tane nima nobenega razvajalja, malo pa se sedje razvajalja. To da ne vem, če je on ideja, da me... Imel je dva psa, se pravi, imel je pa dva psa razvajalja tam kot mora. Če je on ideja, da ima ono razvajalja, ker nima, ker ima sosedje razvajalja. Ne, nimam, oprosite, imam ideje. Stvar je bila v temu, da je tam, da se dva tam psa prišla. Ja, pa niste njegovo. Dva psa sta bila. Eden je bil Rottweiler, eto drug pa je bil nekakšen tak kužek, ki ima tak gobček, tak kot, ne vem kako je, no. Pa Rottweilera ima je sosedje, nima on Rottweilera. Hvala lepa. 1971, dva skrka, Boštjana Osec. Imam pa tudi osebni dokument, tako še nekaj že po tudi. Krka? Sam preberem se. Tukaj krka, kako si vidite? Krka je ena, ja. Prosim. Jaz sem samo hvalki prašil gospoda, če je hvalki kaj povedati. Kim? Da je tam dva psa spustil. Kogaj? Kdaj? Na drugi strani, tukaj imajo oni še hišo zvali. Kaj ste pa videli tam, kaj imate kako lahino? Jaz sem šel na streho včer. To danes, v kateri uri, pred tem dogodkom? Ja, lejte, pred se to zgodilo morda enih 15 minut pred tem. Ja, sem se na streho, sami ali še kdo? Sam. Sem bil v trgovini v Tegu. Potem sem se vračil nazaj in sem se čez to ulico. In ko sem se po tej ulici, se je pa dva psa men priletela tam do ograje, lajala tam. A zgledaj tako, kot da bi bila utrdena, da bi skočila čez to ograjo. Se vidi tam kakšne osebe ali samo psa? Prosim? Se vidi tam kakšne ljudi ali samo psa? No, en gospod je bil z njimi. En gospod je bil z njimi. Z njimi, s komu z njimi? Kdo so ti njimi? Zvemo psema. Od dveh gospodov ali ena neutralna osebe? Jaz predvidevam, da je bil to sin osebe. Predvidevate na podlagi čega? Na podlagi je tega, kot sem omenil predhodno. Na podlagi tega, da se tukaj v tej hiši izvajala. Mene ne zanimajo zadeve 20 let nazaj, kaj se tukaj. Predotočimo se na danes, se razumemo. Saj še časa jaz z vami ne mislim tukaj. Razumem. No, opiše mi, sina Zvetica, ko pravite, da domnevate, da bi on.
glejte mene, ne tam, in mi ga opište. Lejte, nisem kaj dost opazoval, kdo je bil, kako je izgledal ta gospod. Ja. To bom priznal. Vredo. Da to se ne spomnim. Vredo. Sem pa, zaradi tega sem pa šel tukaj v zali za hišo. De in sem tukaj hodil vprašati. Borsen, med drugimi. Kaj sem te vprašal? Kaj sem te rekel? Kaj mi tukaj zdaj obinkariš nekaj? Kaj sem te vprašal? Kako izgleda? Na podlagi česa ti domnevaš, da je sin odgleda ta pustica na tebe. Zdaj mi povej eno drugo stvar. Jedno šli, kako je zabljeta. Res pa te vprašam. Jemneš kakva zdravila. Se za kaj zdraviš? Jaz se ne zdravim za ničemu. Imam pa... Je pa ljudina vpletena v moj primer MK Ultra. Časa? MK Ultra. Kratki internata, to je dokaz. Kratki internata, to je... To se zrobila človeka, potem se sprožimo, da se sprožimo. Kratki internata. MK Ultra. To se imenuje MK Ultra, tako. Kdaj se to zgodilo? To se je dogajalo od leta 1990 in vse do leta 2017. Na kakšen način se je dogajalo? To se človeka se zdrogera. Kje? In potem se ga, odvisno od situacije, kje je. Lahko v domu, lahko v hotelu, lahko v hotelu. Kje ste vas? Prosim? Kje ste vas zdrogerali? Primer NK Ultra od 95 do 2017, kako se to dogajalo? To se je začelo pri meni v Miami. V Miami, v Združenih državah Amerike. A v Miami? V Miami. In te so bili tam v Miami? Jaz sem bil v Miami, njih tukaj, njih v Miami ni bilo, ampak mene so, občasno so me pripeljali nazaj v Slovenijo. Zaradi tega se tudi spomnim gospoda Gedžeta in njegove žene. Čim so vas pripeljali? Lejte, z avionom pripeljajo ljudi. To ste sedel kje na žico? Na sedežu v avionu? No, ja, tako, ja. Tako. Vredo. Od 2017, ko so vas z avionom pripeljali, ko ste sedeli na sedežu, se nahajate v Novem mestu? Jaz sem bil na Poljskem dve leti, to je od leta 2018, do tam treh mesecev nazaj, ko sem se vrnil iz Poljske. In z veseljem vam bom odgovoril, kako je vprašanje imate. Nekakor pa ne bluzim. Zdajte mi povedati, kaj vam bi trenutno koristilo. Koristilo, če vas bi kakšen zdravnik pogledal, če potrebujete kakoli zdravilo ali kakoli. Lejte, fizično se ne počutim, da bi bil v tem trenutku bolečino tukaj imam. Ava psihično. V vrtencu. Lejte, psihično, hvala lepa, sem bil bo vašo pomoč. To je v redu stvar. Ker nisem bil jaz tiskaj koga napadil. Ampak sem bil jaz tisti, ki je bil dejansko napaden v tej situaciji. Kje ste vi psihično ima problem, je potem ta gospod, ki mene fizično napadil s svojim sinom. To je bil izjemno agresiven. Ja, pa kaj pa hodite po njegovem? Se nisem po njegovem hodil. Ja, to je travnik, ta travnik vaš. Ne, ta travnik pa ni. No, a ima tole količke okolj? Jih ima, ne? Jih bodo vidimo, ne? Jih vidimo, ne? Se pravi, si je nekdo to ugradil, ne? Količke 30 cm, ja. To je res. Pa tudi če 2 cm. Kje ste vi pse videl? Tukaj v zali za njegovo piso, oziroma za njegovo gostilno, ko ima... Ma sosed ima dva psa. Sosed, ko ima. Tako. No, tam pa sosed. Vi ste pa njega nadlegovo drgcov. Ne, jaz sem njega prišel vprašati, kaj je hotel povedati s tem. Ker jaz se spomnim, da oba dva sta bila upletena, vsi te ljudje tukaj... Te družine tukaj so bile upletene, v moj primer MK Ultra. Jaz sem samo mene zanimalo, ker je bilo tako agresivno, ker so te psi so tako na obraju tam. Mene se ne zanimalo, če... Kdaj se je to začelo, ta Ultra? Povejte, kaj je MK Ultra. Moramo vedeti, kaj moramo vedeti. MK Ultra, to je zdrogeranje človeka, se človeka da na droge, zdrogera se ga, omami se ga in potem se z njim pač se ga... To se je dogajalo od leta 1995 do leta 2017. Kje? V Sloveniji tudi. Kakšna je povezava tukaj v Sloveniji? Povezava je bila ta, da so me tukaj v Novo mesto, od kjer so pač moji starši, kjer sem se rodil. Ja. Občasno so me tukaj pripeljali in so me vodili po raznih ulicah, da so me bili srečeval in tako naprej. Žena od gospoda, ki ima tukaj blond lase, bila ena izmed dejansko prvih ljudi, katere v Novem mestu, katere se spomni. Z namenom, da bi mi pomagala.
ona je meni hotla pomagati, zato ker ljudje so se pač angažirali, da mi bojo pomagali. Tako se je vse skupaj začelo. Potem so se pa stvari na sebo obrnile, zato ker pač so bi določeni ljudje, kateri so me popeljali, ki so imeli dobro, pač dobro, bočan, politično narobe orientacijo in tako naprej in tudi sam sem se potem... Ja, ne, stvar je taka. Prosim. Maš toga od svojčih, ki je na Krke ena? Imam. Maš kontakt od njih? Kakih odnosih ti z njimi? V dobrih. Mamo, očetom. Kam si tudi namenjen? Domov. Domov? Domov sem bil namenjen, ja. Peš ali te pridejo iskati? Peš. Jemneš kakšna zdravila ali ne? Nikakšnih zdravil, kdaj, ker jih tudi ne potrebujem nikakšnih zdravil. Si se kdaj zdravil, kje? Jaz sem se zdravil, v psihijatrični Ljubljana polje, kdaj. V bolnišnici sem se zdravil, dvakrat so me imeli tam ja. In to je bilo leta 2012 in leta 2015. Vredo, zdaj, tako, pare taka. Prosim. Zdaj, imaš dva mobilna telefona z enim pozovi bližnje. No. In bo tretjič v Ljubljana polje. Ne, sigurno. Mama ne more avtomobila peljati. Kaj pa drugi, oče? Imate koga drugega še? Hej, se pospravljaj. Nimam nikoga drugega. Morda mi vi lahko zapeljete do Krka ena. Je to možno? Žal ne gre. Aha, ne boste mi pa pustili, da bi šel sam peš tam, če prav razumem. Če bi jaz vedel, se zagotovil sem, da grete res domov in ja. Da ne boste delali drugega stranja po mesta, vas bi pustil. Ampak tako, gospod, ja vas prej življenje srečam, tako ja najs vem, da grete vi domov. Zaradi tega, ker očitno sem trezen, zaradi tega, ker jaz nisem očitno nikoga napadil. Bil sem pa fizično napaden. Mislim, da so tu vsi pogoji izpolnjeni tukaj, da se oseba lahko spusti in da gre v svojo smer. Jaz sem vas pripravljen spustiti, če znam, da niste podoželjni okoliti kot sami sebi. No? Jaz absolutno nisem. Nisem? Nikomu ne varam. Mene je samo zanimalo, da je... Kaj pa bolj še čakate? No, pa verite na krtih, pa prosim pejte. No. Dobro. Pa da vas več danes tu ne vidim, resno. No, v redu, oprosim. Ker glih, koliko so oni vas kao vznamirali, ste tudi vi dejansko njih vznamirali. Ne? In če nočete imeti kakih nadaljnih postopkov, se bote zelo direktno do doma na pot. Razum. Vreda? Razum. Tako, nemo. Zdaj, jaz nimam nikakšne pozdrave pozdravili, ker z mano ni ničesar narobe. Dobro, okej. Okay. Maški predpisano, maški predpisano. Ničesar nimam predpisano. O, tako, ko si bil v psihijatrični bolnišnici, se dolgo kakšne zdravilo, da si jih dolgo nemo do nadaljena? A, takrat sem imel zdravilo. In kaj, so rekli... Ja, lejte, lejte, jaz sem vam omenil postopek MT Ultra. Vredo, pri meni ni bilo zaznane nobene, popolnoma nobene psihične bolezni. Te stvari so mi radi političnih dejanj. Edeni od tega kaj, ti si bil prosim, v Telju tam, ne? V Telju sem. Zakaj pa en krok slaz zdaj naredil? Zabaj, ker sem šel hodil začel, zato bi se spodil. Jaka ni od Telja pa do Krke čist dost, dolgo pot. Jaz potrebujem hojo. A, potrebuješ pa. Potrebujem hojo. Dobre, gledaj, zdaj pa če hojo potrebuješ, no. Pa domov. No. Pa hodi, ne? No, ja. Si to sem počel. Po pločniku, ne? Ja. Gledo? Ja. Čak, da je še. Pa, poslušajte, lepo prosim, jaz sem sem na to da napravil. Gredo, ej, srečno, ne se pravi. Pa tudi se je, tako je rekel prej, 2 centi stoči, so karkoli. Nimaš kaj tam delati, prevrati, če je gostilna zaprta, ne? Gredo? Pa te gostilne smo se razumeli, smo se razumeli. Nikako nimam nečo gledati, razumem. Ok, ajde. Razumem. Razumem. Hvala. Hvala. Pa na razum. Hvala lepo. Napeleš. Lahko. Hvala lepo vam za pomoč. Dobre, dobro. Na svijetu. Ajde.